Ja, da so neke kalorije pa to. Najprej začneš ugotavljati, da se rediš. Ja, pa Da so neke kalorije pa to, da je alkohol. Ne, pa To si na zadnje priznaš. Da je alkohol problem, pa da je v resnici strup si na zadnje priznaš, če si. Ne, on degustira, on res pokuša. To. Ne, sej, če imaš to mejo, to smo že večkrat ugotovili, da on pokuša, srednja pot je srednja pot. Ne. To so imeli, gunimo je pravno. Sam če cele dneve poskušaš. Ne? Gospod je konosijer. Ne vem, veš. Kolega nisem, ampak je pa gospod zabaven. Če bi jaz poskušal, od prejšnjega tedna ti je še spet majk dol. Ne moreš reči. To se zgodi, ne? En teden je pa. Tako da Ralfi je Po krajši si unale pa bo. Jo pa? Aha, ne. To so te, veš kaj... No, pa zdaj game changer. To so še te štendri, ki so še... Najboljši nemški štendri na svetu. Ne, še te stane. Das beste, die beste. Nove rabimo, ful hude štendre. Govoreč o tem. Drugo let nov piknika. Drugo let nov piknika. Ko je pa novi štendri, upamo. Mislim, nekaj bo. Razen, če bo... Če bomo z računovodili delali, kam imajo oni ful več budžeta za piknikami. Tudi se. Moramo je enkrat pogledati, to stegne. Nujno. Ker so že glih računovoditi. Kva, bomo kar avizo pičali, kva? A smo kaj tazga zamudili? A se je kaj zgodilo? Zihar se je kaj zgodilo. Je počitnice se bližajo. Daj se malo bliži. Se bom dal. Ja, dobro, zdaj se pa osjećamo. Počitnice se smo imeli. Se mislim, bližajo. so se začele. Otroške. Ja, otroške so, mislim, ja. A smo že v tem Troco, fertik. Ja, se že... Ni še. A zdaj tate, zdaj se... Zdaj. Maratonci tečejo. A je že vroče, ja, po mojem. Zadnji krok, ja, lej, upajmo, da je. Ne vem, klele v naših prostorih je prav lepo. Ja, lušen, ja. Pa vaš ponedeljek, kako je, upamo, da niste ogužili, pa da to zdaj da laufate mem umaga v ne vem kam, pač, ne vem, kaj je umagu, tam po uni potino, ki je taka senčna, za zjutraj lušena, veš, laufati tam mem, pa nas poslušajo, ne, tako da boljš to, kaj oguži, to mislim, no. Tako. Ja. Senca pa persi ali pa v lepeni pa to. Persi odprite. Si tudi naš desni del ne govoril, ali kako. Za obe providenci. Da so šli v čake gledati pa to. Ja, hvala. Da se ti uč spočije. Sam ga ne boš slišal dolensko narečje, ki ti bo zadnji kos kruha ponudilo. Če slučajno ni kdo bral razlage za... Nisi kakšno razlage? Ja, moramo jeti tja. Ja, jaz ne vem, o čem govorimo. To je bila, ja, tistja. 2 let nazaj. Spomnim Zija, ki je bral, pa je pozabil. Pred leti, takrat, ko je dobil naš bivši premijer, dobil nagrado za kaj je bil... Da, možgan se mi je, krček je zalaufal za najboljšega gornika ali pa kaj tazga, se vem, kaj je že bilo. Ne, sej smo jo omenjali v epizodi. Planinca, sej gornika. Gornika, govornika. Govornika tudi sem, to je prej dubu že. Hotel sem bolj tako besedo kot planinca, gornik, ne. Tako bolj kleno. Bolj nagrajencu primerno hočeš reči. Tako. A veš, gornik se sliši ta... Ja, da hodiš v gore, nekaj planinci že en brezveznik, ki hodi sam na ne pukle gor, pa to... Hipster, ki ima sam to volk. Šmarna gora ni gora. Volk opremo, veš, on z leder hodi. Majico. Tako, ja, to so te. Ti kao delavci pa to. Tako, urbani drvarčki. NVO-ji pa to, tako ja, te nevladniki, ki se vlečejo. Lopato je nazadnje v paskovniku videl, pa oblečen je pa tako kot garač tam. Valda. Ja, valda. Ja, te on pa, veš, gornik pa tak prav. Gornik pa tak prav klen deca, veš, ki z rokam pa švicarskim nožem podre, sem rekel, obseg fi. Kako švicarski nož? Ja, to ima zraven, se bi on tudi brez, ampak lej, da se namatra, kaj pol išče prstan. Nimamo mi Slovenci benga noža, ali kaj je, bemo boga. Slovenski nož. Sem se zmotil, slovenski nož.
Zihar, ne, zdaj so teli krmeli. Vse je Loka Republika na pikniku razlagal, da je krmel, skere pa to. To je, da so najjači noži, pa skere pa to. Imaš uno skero sabo. Ja, skero imaš sabo od krmelja, to hudo. Tako, da si salamo natišaš. Lej, je to kostar skera, da si lahko pršut lahko, mortadela lahko režeš tista skera. Najtanjši pršut. Pusta roke z golimi rokami ujamaš, sfilitiraš. Zakaj kaloh? Se ne bi hotel, mislim, ker pravi deci na palcu napišem, ampak ker draga je samo sfilitirano in še sfilitiraš. Seveda sekiro. Če je najjača. Največja. Ja, valjda. Ta razdelek te epizode ni sponzoriran, samo to, da te mislili, krmela mi. Krmel, sekire, krmel. Ko potrebujete pravo orodje za vaše delo. Če bi radi sfilirali ribo, ali ste se naveličali soseda. Tu so skire krmel. No, zdaj veste, zakaj niso plačali. Tak slovenski uglas. Ja. Če bi Jerman še živ, bi Jermana prosil, da ga napiše. Mislim, da ga postave. To bi bilo najboljše. Ja. Ok, kaj zdaj je avizo? Jaz sem rekel, da moramo... Zakaj zdaj težiš s tem avizom? Lik smo se mečkali sprostili, ti pa s tem avizom zdaj težiš. A šel po skero. Kako lahko od skere do aviza prideš? Je nekaj tako ostrega kot naš aviza. Midva speljen sva glih mečkam pozabila na službo, ti pa že težiš, ja pa lepo te prosim. Veš, na koga se zdaj jaz spomnil? Na gospoda Prosarja iz drugega poglavja ali iz prvega poglavja. Zdaj imaš pa s Prosarjem. Ne, on je sanju skero nad vrati, razumeš, svojo mongolska kri, razumeš, Džingis Khanova. Sem mislil, da me... Valjda. Seveda, vsak mongolski potomec. Potomec skere krmel. Mongolskih ne moreš dobiti, je pa second best, je pa sekira krmel. Če bi imel kakšno više kotirano službo, da bi si lahko prevošil original, sam gospod Prosar je bil le uradnik, bogi reveš. Pa, veš, če ga je Arto lahko na fuku, da je šel v blato, pol najbrž ni bil glih na najvišjih položajih, bi človek rekel. Ampak v glavnem skere krmel, zdaj pa pojmo avizo, čeprav res ne gre, to res tako. Se lahko še malo v sekirah krmeli pogovarjamo. Ne, mislim, da moramo imeti kandergam. Skere krmel. Zdravo štoparke in štopari. To je podcast o knjigi, ki definira reklamni oddelek sirijske kibernetske organizacije kot slovenske politike. Prostite, kot trop brezupnih kretenov, ki bodo šli prvi pred zid, ko se bo začela revolucija. Malo lapsus se kdaj zgodi. Popustimo ta lapsus. Oziroma, to je podcast o knjigi, ki je padla z prihodnosti skozi 1000 let dolgo časovno razpoko in definira prej omenjeni oddelek kot slovenske politike. Ne, v bistvu trop brezupnih kretenov, ki so šli prvi pred zid, ko se je začela revolucija. Ker sirijska kibernetska korporacija še ni kupila našega malega podcasta in ga zamenjala s 3 roboti, s katerimi je dosti heca, smo še vedno Aljo, Peli in Zi. Hvala vsem, ki nas podpirate in poslušate. Ja, če nas pa zdaj po teh skerah pa prav res čestitke, ne samo hvala. In hvala. In tudi hvala za vse ribe, si le obište, ker take vsebine si pa če že od sker krmel, če dobimo pol 10. No, urede. Pa če nimate sker krmel, pa
Štilarco, ne. Te tudi niso nič dal. Ja, le, ampak ne. Ja, ampak štilica pa je pa štilica, ja. A imaš štilci, mislim, imaš štil zdaj že te električne, ali to so imaš? Seveda da ima tudi električne. Tudi ali kaj? Seveda da ima. Sem mislil, da ne bi. Ampak, Te zamikal, ne? Ne, če bi rabil štilico, ne, da bi v kupu, bi imel originalno, ne. Seveda. Ne moreš že štrom, stari. Ne moreš. Pa se imaš različne, kako bi rekel, kubature. Ja, no, dobro. Tako da valjda. Jaz sem sicer drevesa ne znam podreti sam, ker sem bil pa mehen, sem bil pa velikrat zraven, čeprav res nisem gledal, ker me res ni zanimalo. Mislim, da si odlično sposoben, da naslednjič podreti drevo. Mislim, ko pride ta revolucija, da bomo mogli drevesa podirati, bo naša družina bolj namrzla. Ampak mislim, da bo zelo toplo v tej prihodnosti. Štirca pa krmel sekirje. Ja, to. Preskrbljeni ste tudi v revoluciji. Tudi po revoluciji. Ali po apokalipsi. Kaj? Sekire krmel. Pripravljeni na pokalpolicijo. To moramo še malo delati. Na dan po jutrišnjem. Zdaj pa prejmo mi pogledati, kaj je bilo predvčerajšnjem prejšnji teden, kaj smo delali v prejšnji epizodi. Ford je imel dolg obisk. Sestanek je imel. Zoom pogovor. Ja, če je bilo po Zoomu, ne bi bilo tako dobro. Ne moreš biti po Zoomu. Ne bi bilo tako dobro. Ne. Zdaj se je kar neki dobro se je išlo za njega, saj se mi zdi. Je odkorakal. Vesel je bil na koncu poglavja, ja? Zdaj bo pa vse full frudi. Pa tudi odkorakal je ven, ne? Ja. Suvereno. To je to, kar je Ford v bistvu rabo, že odkar sta z Zahodom nehala ga sreti v tretji knjigi. A veš, te divje štosene. Ja. To Ford rabo. Adrenalin je malo rabo, večkrat mu je vse skupaj dol padlo. S tem, da se mi zdi, da zdaj v peti knjigi je pa še malo bolj akcijski, ampak vse to smo že rekli, da je malo John McClane. Ampak dobro. Sem kar navdušen nad tem Fordom. Ampak najprej kvarnik. Pa vam pa povemo, da v bistvu v tem poglavju ne nadaljujemo z njegovimi. Ne. Tako, nažalost. Divjimi štosi, tako da v tem mogli še kakšen teden počakati. Ja, spet preskok, nekam drugam. Ja, nekam drugam. Zdaj smo pa pri protagonistu, ki ga že dolgo nismo srečali. Ali je to Zahod preomenjeni? Ne. V bivši republiki oziroma v bivši domovini se tam, kjer je zdaj gospod Artur Dent, se ti mu reklo Vukojebina. Ja. No, pa si izdal po lepi slovenščini. Pa si izdal tudi, kdo je ta protagonist. Ja, ni bilo prej že, kako bi rekel, implied. A je bilo? Mislim, meni se je zdelo. No. Prav dobro. Je pa res, da sem prebral, tako da mogoče ni bilo tako implied. Ja, mogoče. To se ta del najbrž imenuje, a veš, Vukojebina. Ja, sej to je bila cela juga, je bila bolj Vukojebina, tako da se veš, kaj je bil, štos je bil, da v Srbiji otroka ne udarijo več, ko se rodi, ne udarijo več poriti, ne? Ja. Mu sam povejo, kje se je rodil, pa takoj zajoka. Grdo. Takle je. No, ampak Artur je pa tle, spet po dolgem cajtu, nazadnje sta bila ta prava Fenchurch, sta šla, tako. Pa s Fordom so šli, v bistvu vsi trije so šli skup, ne? Ja, so šli s velikim robotom, zdaj pa ne, Ford je v bistvu pri uredniku, očitno so se zgubili, ne? Ja, vmes je neki zaštrikal se. Neki se je zaštrikal, ne, ker Artur je tle sam, ne, in v bistvu je v Vukojebini, ne. Ker je z neko ladjo prihajal pristanišče, kjer ga je pozdravil napis: bolje potovati brez cilja, kot pristati tukaj.
Mislim, ta Vukojebina ima smisel za ironijo. Mislim, človek bi šel sam, tako, že sam za tega, da bi videl ta znak. Ne? Ja, ampak pol ta naslednja stvar, ki je videl slika predsednika, ki je bila edina slika, ki so jo imeli, je bila malo zatem, ki je naredil samomor. Ja. Pa še to so dobro retuširali. Ne, kaj je zanimivo, malo zatem, ne malo predtem. Malo zatem, malo zatem. In so se potrudili retuširati to najboljše. Nisem je sam ubrisal na tleh slikanja. Pa še nisi prav malo retuširati, pa ni lih ratal. Ja, tudi retuša ni bilo. Sam to kloh narediš, veš. Ja. Mogoče nisem imel še, ne vem, AI-ja, da bi jim pomagal pri rekonstrukciji. Skratka, ta Vukojebina je bila tok, za Vukojebina, da ne bila Jugoslavija v bistvu raj na zemlji, ker tle so vsi ljudje hoteli samo eno stvar in to je čim prej proč. Je pa na planetu now what, oziroma kaj pa zdaj. In tle se je znajdel, ne vem, kakor smo razbrali iz poglavja, se je znajdel tle po nekem res dolgem potovanju. In je... Ja, njegova draga, mislim, potovala sta, pa je njegova draga zginila. On je pristal tukaj. Ne? Ja. Se pravi, to izgleda tisto, ki niso čist potovanja z nekim predvidljivim koncem. Ne? Ja, sam pristal je zato, ker je cel let potoval sem. Ja, kaj je hotel zvedeti. Nekaj hotel zvedeti, ampak preskakujemo. Pejmo nazaj v glavno mesto, ki je v bistvu edino mesto, ki se imenuje oziroma po angleško OL. Ker smo pa glih pri OL, je pa zdaj na vrsti za komad tedna od Fleetwood Mac. V njih ta pravih Fleetwood Mac. Ne, ni tega komada, sorry. Hvala, da je. S Peterom Greenom, eden najboljših riffov. Peter Green, Bogerjeva žrtev LSD-ja, malo preveč, ga je pustilo enkrat v Berlinu. Vse smo že govorili, ne? V glavnem, res hud komad. Ni nazaj prišel, tudi fajno. Ne, ni. Oziroma je po nekih desetletjih v generalštabu, kako se mu reče. V glavnem, tole mesto OL je res en plac, kjer nočeš biti. V bistvu imajo edino stvar, ki jim malo dela, je malo trgovine in še to z enimi svinjami. Ne svinjami, kožami močvirskih praset, ki so res so krvoločne, ki se v bistvu pogovarjajo tako, da te v stegno grizno. Ja. Pa res so za nič kože. Res so za nič kože, res nočeš s tem trgovati, ampak tlema... To imajo, če imaš limone, naredi limonado, evo, oni. Ne, v bistvu, tle imajo dober štos, da nihče pri zdravi pameti ne bi želel kupiti njihovih kož, ampak da se trgovina vzdržuje samo zato, ker je v galaksiji še vedno nezanemarljivo število ljudi, ki niso pri zdravi pameti. V bistvu mogoče ta trgovina celo cveti. Ja. O tem smo tudi že govorili. Ja. Za enega je dobro. Naša galaksija oziroma naš planet ni izjema v tem procentnem računu. Ne. Mislim, da se kar dobro preslikuje. Pa mislim, da ta zadeva kar tako raste. Vzlet je vse boljš. Ti vidiš, da ta enačbal, kako bi rekel, ima zmeri bolj pozitivni prirastek. Prirastek je vedno večji, to je res. Tako, ampak brošurica tega planeta je pa tudi zelo slikovita in razlaga, kako da oni ta praseta lovijo. Ampak zanimivo, da imajo to, da imajo neko, kako bi rekel, turistično ponudbo, pa da ti razložijo stvari, kako oni... Ni turistična ponudba, ker so ta praseta zadnja življenjska oblika stari. Vse to vem, ampak veš, da ti je en napisal pamfletek, ki razložijo, kako s temi praseti, pa to, veš, ne? Ja, če že prideš, kaj moraš nekaj moraš imeti. Ja, vem, ampak veš, zakaj, če že to ne bilo tega, bi bila brošura prazna, stari. Veš, ti ne prideš. Vsi hoče spizdati, veš, ne, iz tam, zakaj bi pol delu, ne, brošuro za nekaj, ki pač nočeš biti tam, ne. Ja, očitno ljudje še zmeraj hočejo biti tam. Ampak verjetno, mislim, imaš en kup stvari tudi
recimo na zemlji, ki folk noče, mislim, ni nič posebenega, pa ti neka brošurica ti to tako približa, da si ti res to želiš obiskati. Ja, okay, ja. Mogoče res. Ja, veliko teh brošur, ki ti govorijo. Ja, mislim, brošur je ful, ja. Mislim, zdaj tem brošuram rečemo Instagram ali pa vato, nisem pač nek državno omrežje. Imaš tudi brošurce. Mislim, imaš tudi brošurce, ampak zdaj se ti že, zdaj se ti že ljudje, ki jih poznaš ali pa ne poznaš, ki imaš dostop do njih, se ti hvalijo, kako je dobro, da je tle pa je tako, kot z brošurce, razumeš? Mislim, en bi ti rekel, en influencer ti pove, koliko so preseta kul, pa da ima ona zdaj torbico z tega preseta, pa čevlje, in da so res fantastični, in potem ti prideš na ta, kaj pa zdaj, Ja. In pol ugotoviš, da so ta preseta res za nič za jesti in da je tudi koža vsa luknasta. Ja, plus tega te pa še grizejo, ki vstega, ali v meč, ali bohe kam. Vse se ti je verjetno že pri kakšni stvari zgodilo, da si po neki brošurici kupil, pa pol nisi bil zadovoljen. Ja, pa da si malo zavzdihnil, ker druge ni bilo, veš. Zdaj že malce štumen, da bi kupil tale presetovo kožo. Čisto dober, kaj zdaj rekel. Ja, veš kaj, to ima v bistvu so perge, ki jih delajo iz te kože, so te meša, veš, ko so te... Ja, malo dihajo. Ja, to rabim. Lahki materiali. Geoks uporablja to. Lik za polet. Ja, skaj te razpira. Lik za polet, veš. Ja, to diha. Kupite zdaj, poleg, če kupite sekiro krmel, dobite tudi... Čisto 10 minut smo se zdržali, brez sekir krmel. Dobite zraven tudi luknasto snenu vitek. Za sekiro krmel. Za sekiro krmel ne rabite uvitka, zato ker ga bo prerezala, zato ker od tega preseta... Zato pa luknasta. Zato je pa škoda, da je tudi ta pravih preset, da je od takih, ki so že v štartu luknasta. Zato če to, ja. Boljš to, če že rabite sploh v bistvu, veš, karkoli, ker sekire krmel najbolj zasije nad vrati. Če jih imate, kje jih morate imeti nad vrati? Ja, še boljš pa, če imate to eno kočo v gozdu, pa imate tam nad tistimi vrati. Tudi v bloku gre. Gre sam listo. Dve, da so prekrižene. Ja, to bo. Če daš kaj nase, imaš dve. Palc moraš biti tudi eno, ker nikoli ne veš. Pa spet boljš, da imaš dve. Ker eno. Da ji ni dolgcaj. Ja, nikoli ne veš, da je v žrabu. Sred šiške. To je tako, kot pijače v Zahodu, veš, ki gre ena pogledat. Zmeraj sta dve boljške ena. Ja, po vseh stvarih je dve boljške ena. Tako kot pri alkoholu, tako pri skerah. Ampak daj pustimo, pojmo nazaj na primerjalne prednosti, zaradi katerih je življenje, kaj pa zdaj je vredno. In jih ni, tako da gremo lahko nazaj skiran krmel. V glavnem, listo je po tej brošuri in pol je najdu drugo stvar, ki je napisana oziroma ni napisana, narisana, in to je zemljevid. Ja. In to je bilo to, kar je iskal, mali obraček, ker ni bilo prav pokoordiniran, mislim, ni bilo, zemljevid je bil malo robe narisan. Ja, malo je bil čuden. Mislim, obrnen, narisan. Tako, okrog je bil obrnen, ja. In pol, ko je ugotovil, da je to, kar je iskal, zemljevid zemlje. V bistvu je bila ta vukojebina. To je bila ta vukojebina, in v bistvu je zaprl brošurico in odsotno pogledal nekam in pomislil, ja, kaj pa zdaj? In pol se je nad to avtorjevo šalo kar dobro nasmehnil. Ja, in pol tukaj izvemo, kaj se je zgodilo. Točno. Zakaj je on tukaj? Kaj za Boga on sploh tukaj počne? Prišel je sem, da preveri, če je to zemlja, očitno, ker se je zgodil ena nezgoda. Ja, tako v bistvu. Zgubil je Fenchurch, oziroma Fenchurch je kar naenkrat zginila. Ker sta potovala, puf, pa je ni bilo več. Shit. A je točno, to je bil tisti hiperprostor, je bil pa, ne. Tako. Skozi hiperprostor so skočili, pa je sadje je ima, sadje nema, ali kako. Ja. Bolje brkleč Mađioriča je prišel. Bila je zraven, pa je pa ni bilo več in je šel sicer tudi preveriti, ne. Ja, še sedež ni bil več topu in tako. Tudi na spisku potnikov ni bilo več. Zginila je, preprosto je zginila, ni bilo več. Točno, ja. Je šel še preveriti, ampak so se oni sam hahlali, kaj je povedal, skileti.
Kako ti pa to ni jasno, pa da se je to zgodilo. Ja. Oni so si v bistvu samo vdahnili. Ja, mislim, to je bilo najprej, ne pa so se najprej so se vdahnili, pa so se pa veš, to, ko ugotoviš, da nisi ti kriv. Ja. Oziroma, ne, da nisi ti kriv, da ti ne nosiš odgovornost. Kriv si, sploh nima veze. Lahko, da si, ne, ampak gledaj. Ne, niti ni nujno, ne. Ja. Sploh nima nobene veze. Tako. To, v bistvu so bili to oni uradniki, ko smo se pogovarjali, mislim, kaj Miha jih nazadnje omenil, kaj sta bila stavka to pri nas. In točno to, ja. Ni bilo odgovornosti in oni so bili veseli, ker radijo, zato ker v katerem, bila sta v sektorju ZZ9 za plural, za alfa, ne. Tako. In so rekli, gospod, ne. A veste, vse življenjske oblike, v katerim bivanje se začenjajo v katerikoli od pluralnih območij, ne, odsvetujemo pač potovanje skozi hiperprostor, ne, in je to skozi sam na vlastno odgovornost, tako da nimamo kaj. Veste? Takle imamo. To ni v naši moči, tako da se je zgodil. Pa so se hehlali naprej, Artur je bil pa brez Fenchurch. Zato je kar grozno v resnici. Ja, mal pa. To mogla država zrihtati. Mislim, to je treba zrihtati. Ne, država ima že preveč vpliva na to. Država hočemo, da je tanka, pa da nima vpliva na te stvari. Razen, kadar gre kaj proti tepa. Takrat mora pa država obvezno posredovati z vso svojo močjo. Razen, če sem jaz lastnik korporacije, pa šla korporacija zaradi moje malomarnosti ali pa špekulacij v kurac, pol me mora pa država rešiti. Seveda, ker si tu big to fail. Ja, hvala. Pa prosim, če me rešite. Neč prosim. Se peli DD, lepo tlele sanira. Ker naslednjič ga bomo potopili še enkrat, pa bo novi peli DD, pa ga bomo pa še tretjič, pa bomo pa še celo bolj, ker nekaj bomo mogoče. Ja, potem pa, ko dobite denar, ker bo seveda rešili, to pa si izplačaš velike dobičke, ker slej koliko zdaj služil, pizda. Valjda, se imamo dobiček, koliko imamo denara. Valjda, mislim, ne. Ampak vse bi se sam dobre uradnike moraš imeti, pa se te stvari samo naredijo. Tako. Ja, Artur je pa zgubil Fenchurch, mislim, halo. Veliko ljubezen. Ne vem, a je to huj, da je Lasten planet zgubil v prvi knjigi? Ja, zdaj mislim, da je po mojemu huj. Mislim, veš, on je tudi planet dubil, ne? Sicer pa, da se je šel z njega, kaj je bil robot, pa so pač šli, ali zakaj so že šli, se ne vem več. No, pustimo. V glavnem, ja, ne vem, če po moje to huj. Seveda, da je huj, ne? Ti si navezen planet, okej. Mislim, se lahko reči, ni bilo vredno njih najbolj, da bi domov mami pisal, da to najboljš, ne, ampak tudi ni mogel, ker ni bilo več planeta, ne? Ja, niti mame. Ja, niti mame. Mislim, kam bi dal v vojnico. Ja? Ja. Skratka, no. Verjetno ne eno, ne drugo ni bilo fest, ampak ajde, recimo, da je bilo to huj. Recimo, da je bilo to huj, ja. Se je navezal na Fenchurch, pa res je imel rad, saj tako izgledal. Tok, ne. Ja. Tok. Ja, nekje je potrkal na vrata, da vaj tudi z tega le pogovora. Tako kot je njega. Ja. In kaj je bilo? Kaj je bilo? Ja. En debeluh mu je prišel potrkati na vrata tam od motela, ne? Ja. In iz kota je prišla garjasta zverina in se pognala ven in je bil tale. Spet vstegan, ne? Kar nek drugam, kot vstegan. Če se tako pogovarjajo. Če so bilo praseta, če je bil prase tam, ga je vstegan butn in pol, valjda, on že mu že tamle mu maha Arturju, ne, in krepelce, ne, in pol Artur, ne, unga je ne. Artur ga je s krepelcem, ne, on debeluh mu je. Debeluh ga je s krepelcem najprej. Vmezgo ga je predelal v bistvu. Ne, najprej ga je Artur, pa je še malo cvilu, ne, pa ga je Artur lepo pogledal, pa ga je pa on sfiniširal, da je naredil iz njega, no, nekaj, kar pač ni več cvilil, pa vprašujoče pogledovalo, ker ni bilo nič od njega več ostalo. Ja, lepljiva mezga, to. No, in pol je pač razložil, da se je hotel samo malo pogovarjati in da je bilo to. Artur mu je pa razložil, da ne vprašal ga, kdaj odide naslednja ladja, ker ne, on je zvedel, kar je hotel. Tako. Pa je pa rekel, da vsi hočejo jeti iz tukaj. Ja. Hočete reči, da niste na pravem planetu. Ja. Ne, planet je že pravi, vesolje je napačno. Ja. Ne, ampak še to je rekel, ne, da
čuden, koliko ljudi pravi, da je to tako. Da je to tako, ne? Še posebej tisti, ki živijo tukaj. Ja, pravi planet, napačno vesolje. Yep. Pa smo tlene, v teh medvesoljih. Tako. Mater, sem mislil, da bo vsaj Arturjeva štorija ne bo imela več vesolja, ampak očitno v tej knjigi temu ne bo tako. Ker Artur se je odpravil nazaj na vzletišče in ena sama ptica je zaplahotala čez mrko nebo. Zdaj pa ne vem, ali bo to edina ptica, ki vse ostale živali so izumrle. So bile preseta. Ja, tako da to je bila ena, samo edina je bila v bistvu. Ne, Zgleda. ne pa še ta dolg. Ne. Pustim tako mat. Ne sklanja se prav, ker samo edini je. Not good enough. Okay. Pa OL je ful bolj šerif. Tako da, Pečino Bešali! Najlepša hvala, ker nas poslušate čist do konca epizode, v kateri Artur izgubi Fenchurch in pomisli, kaj pa zdaj. Namesto na Discordu se podružite na morju s komorkoli pač že ste, na družabnih obrežjih smo pa sam zato, če ste v službi ali pa, ali pa niste na morju, ker tam ne rabite tega. Lahko ste v lepeni. Če ste bolj lepeni, pa le preverite, kva vam sporočamo na AFNO, opravičujemo se. Ja, tako. Z vami smo bili Aljo, Peli in Zi. In če ti ta podcast všeč, ga lahko deliš, oceniš ali podpreš. Hvala za vse ribe, pikasi. Dobar. Čau. Adios. Čau. Sekiri Krbel. Ali so res tako, ki je isto, ki je drugega? Ne, res so, res. Jaz hočem 3 skere. Majka še peš, mi se pa zanimajo. Ziher, imajo. Sekire. Krmel.